Živjo. Sem Matej Cepin, soustvarjalec spletnega portala Razgledam.si, katerega namen je, da ti za kulisje družbenih dogajanj razloži na enostaven način. Ne, portala Razgledam.si nismo ustvarili zato, da bi dobili vojsko novih sociologov, politologov ali filozofov. Ustvarili smo ga zato, ker svet potrebuje še več takšnih, kot je Nelson Mandela, borec za pravice temnopoltih ali pa Mati Terezija, ki je svoje življenje posvetila služenju najbolj ubogim v Indiji, ali Mohamed Yunus, bangladeški ekonomist, ki je z mikrokrediti mnogim pomagal iz revščine, pa Lech Walesa, vodja gibanja Solidarnost, ki je prispevalo k zrušitvi komunističnega režima na Poljskem. Skratka, svet potrebuje več ustvarjalcev sprememb, če jim lahko tako rečemo. Američani imajo zato boljši izraz, changemakers. Morda si misliš, jaz ustvarjalec sprememb, ja, točno ti. Zato, ker je na svetu že tako veliko trpljenja in ker je zgodovina dokazala, da gredo stvari lahko tudi na slabše. In da je zlo najmočnejše, ko dobri ljudje ne naredijo ničesar. Takrat zlo dobi možnost, da se neomejeno širi. In ti si dober človek, zato moraš nekaj storiti. Vem, težko je, sploh pa ni udobno. Takšni changemakeri pogosto plačajo visoko ceno. Pritiski, zdravje, veliko dela in imajo na začetku tudi mnogo izgovorov. Tako kot jih imaš verjetno ti. In imel jih je tudi tip po imenu Mojzes, ki je pred več kot 3000 leti živel v Egiptu in mu je Bog v podobi gorečega grma rekel, naj svoje ljudstvo popelje ven, iz sužnosti, v deželo, ki mu jo bo pokazal. Res, polno izgovorov je imel, kdo sem jaz, da bi to naredil, pa kaj naj jim sploh rečem, pa ne bodo mi verjeli, pa nisem spreten v besedah. Ampak nekaj se iz Mojzesove zgodbe gotovo lahko naučimo. Če čutiš poklicanost, pojdi. Zato si dolžan oziroma dolžna odkrivati svoje poslanstvo in svojo poklicanost. Morda z molitvijo, morda s spominjanjem močnih dogodkov iz svoje preteklosti, morda skozi pogovor s prijateljem, skratka, pojdi v bitke, za katere čutiš poklicanost. Tam je blagoslov zagotovljen, čeprav morda ne čisto takoj. Dobro, to imamo. A to je šele prvi korak, sledijo še štirje. Drugi je enako pomemben. Dobro naštudiraj tematiko, na kateri delaš. Če delaš z brezdomci, naštudiraj brezdomce. Če delaš z mladimi, naštudiraj mlade. Če z migranti, naštudiraj migracije. Beri knjige, poišči raziskave na to temo, obišči kakšno konferenco. Naštudiraj, kaj delajo drugi. Skratka, študiraj. Akcija je pomembna, a nujno jo moraš uravnotežiti z razgledanostjo. Razgledanost, razgledan, razumeš. Zato ta portal razgledan.si, da lahko družbo naštudiraš. Dobro, naštudiraš problem, ki ga rešuješ in zdaj že veliko veš o njem. Zdaj obstaja večja verjetnost, da ne boš zgrešil oziroma zgrešila na celi črti. A izziv te verjetno še vedno presega. Pravi izzivi so namreč večji od tebe in tak oziroma takšna, kot si danes, jim verjetno ne boš kos. Potrebno bo delati na sebi. Če želiš spremeniti svet, moraš najprej spremeniti sebe. Neumno je vedno znova ponavljati isto stvar in pričakovati spremembe. Zato za boljše rezultate spremeni sebe. Delaj na svoji osebnostni rasti, uči se vodenja, timskega dela, projektnega dela, pridobi dobre navade in razvij svojo odpornost, da te ne odpihne prvi negativni komentar na spletu. Skratka, delaj na sebi. Tretji korak. Še dva. Ne glede na to, koliko delaš na sebi, lahko napreduješ le do nekod. Vedno bolj napredujemo, ko se povežemo. Vsak od nas ima drugačne talente, zato je četrti korak očiten. Pridobi si sodelavce. Če si voditeljski tip človeka, jih zberi okoli sebe. Če ne, se pridruži tistim, ki so že zbrani. Prosi koga, da ti pomaga. Če bodo videli, da se dela dobro, na pomembni stvari in da so zraven pravi ljudje, bodo zagotovo prišli. Ključno načelo tega koraka je komplementarnost. Največ rezultata lahko dosežeš z drugačnimi. Je pa to seveda veliko teže, kot pa sodelovati s podobnimi. Večja, ko je odprtost za drugačnost, več usklajevanja je potrebnega, a je tudi rezultat običajno boljši. V dobri navezi 1 plus 1 ne bo več 2, ampak 3, 5, 10, 100. Ampak pozor, pri poklicanosti. Tu pa pravilo komplementarnosti ne velja. V poklicanosti se morate ujemati, sicer se boste zelo hitro razšli. In že smo pri petem, zadnjem koraku. Zdaj, ko imaš sodelavce, poskrbite za trajnost vašega delovanja. Dokaj lahko je posneti prvo epizodo podcasta ali pomagati prvemu brezdomcu. Veliko težje pa je posneti 100. epizodo ali pomagati 100. 1000. brezdomcu. Zato je potrebno zgraditi nek sistem, neko strukturo, organizacijo, ki bo to trajnost omogočala. Verjetno bo slej ko prej potrebno poskrbeti tudi za finančno in materialno plat te zgodbe. Skratka, društvo, spletna stran, zbiranje donacij, zaposlen vodja pisarne, stalna prisotnost v medijih,
Vse to in še marsikaj. Tako, pa sva pri koncu tega petstopenskega hitrega tečaja za ustvarjalce sprememb. Se še spomniš korakov? Poišči svoj goreči grm. Dobro naštudiraj problem, ki ga rešuješ. Delaj na svoji osebnostni rasti. Poveži se z drugimi in poskrbi za trajnost vašega delovanja. Zdaj veš, odločitev, da začneš, pa je na tebi.